tale del celotnega projekta je, je del širšega projekta uvajanja tega vozila v, v uporabo. To je pa zdaj izdelek, ki bo šel kot prototip na preizkušanje v enoto za Vodnus. To vozilo je namenjeno prevozu oddelka, pri nas je oddelek šteje 4 pripadnik vojnih oddelka in 3 vojaki. In to vozilo je za neko okolje visoke intenzitete. To so neke zahteve, ki jih mora ta vod izpolnjevati. To pomeni, omenil bom samo, da moram imeti trenutno operativno sliko, potem 3 dni samozadostnosti, potem zaščita pred radijsko-voznimi improviziranimi eksplozivnimi napravami in pa predvsem zaščita. Vozilo je namensko ameriško vojsko uporabljala za takšne enote, kot smo mi, in pa dovolj prostora za opremo, ki jo, je, ki jo ima v oddelek obrambe. Tako rečem, upravičena ponosa na svoje sodelavce iz inženiringa, pa iz 157. logističnega polka, absolutno hvala in zahvala tudi vsem ostalim, ki ste sodelovali z nami, se pravi prvo uporabnik, da je povedal, kaj sploh želi, kakšne so njegove zahteve, drugo, moji nekdani sodelavci iz generalštaba, tako da še enkrat pohvala in zahvala Jože, vam in celotni ekipi.